tih neviht in pa dvakrat tudi toče, pogumno stopamo naprej v poletje z določenimi spremembami na vrtu. Večino gredic bo zdaj v objemu protitočne mreže. In pa preuredila jih bomo v dvignjene grede. To sem sprva mislila narediti jeseni, da bi tako preoblikovala vrt, ampak bomo zaradi tega, da bo protitočna mreža na gredi boljš delovala, to naredila zdaj tekom sezone. Pa dajmo pogledati, kako bomo to spremenili in kako je zdaj stanje na vrtu. Tu sva po toči pobrala, kar je pač še ostalo od špinače, mogla sva pa zavržiti čisto vse plodovke. In ker je bila greda prazna, smo to izkoristila, da sva jo spremenila v dvigjeno gredo. To sem naredila tako, da smo tisto kompostno zastirko pobrala iz grede in na tisto isto mesto postavila lesen okvir z zaščitno mrežo spodaj in kompost nazaj dala v to gredo, pa koliko je še manjkalo do vrha, napolnila z dodatnim kompostom in greda je bila bolj ali manj pripravljena. Zdaj, višina je 13 cm, spodaj zaščitna mreža, ampak še vedno lahko čisto vse rastline gojimo, ker ima dovolj prostora za korenine, razen mogoče pastinak bo bolj kasneje bil gojen izven dvignjenih gred. No in na tej gredici je potem bil prostor, da smo presadila sadike paprike in pa na koncu bučk. Tule na naslednji je ves ta čas rastel krompir. Že skoraj polovico smo ga pobrala, da smo ga uživala kot mladega. Tisto lepa sorta Desiree pa še zele v bistvu malo počaka, da se lepo gomolji zorijo. Kasneje bo pa na tej gredi rastel motovilc. Zgoraj prva greda, na levi že dolgo časa tu plodove uspešno dajeta bob in pa korenček. Ko bo ta šla, ko bo vse porabila, zopet gredo spremenimo v dvigjeno gredo in potem ošit pozabila, kaj je tle. Jaz vem. Ok, sorry. Zimski por pa brstični ohrat. Tule imamo gredo paradižnika in spodaj raste sladki krompir, nekaj še tudi bazilike, pa ker bil prostor, je tudi še zraven solatka, ja. Nima še tiste trajne zaščite proti toči, tole smo, kako sem enkrat omenil, kar vrgla čez, samo da smo na hitro zaščitila in je delovalo. Moramo se še nekako spraviti zraven, najti čas in narediti pravo streho za tale paradižnik, da ga zaščitimo. Ja, paradižnik se je super koreninu, odlično raste, midva ga pa redno lepo sukamo okoli vrvica in že ima plodove nastavljene, zdaj morajo samo še malo poordečiti. Tu imamo gredo z jajčevci in kumarami. Jajčevci so zelo gosto skupaj nasajeni, ampak zato, ker jih bo v bistvu obtrgovala za listke, bojo rasli visoko in ne bojo pregosto skupaj zoreli. Med kumarami je bilo še nekaj prostora in smo potem vmes nasejala kar korenček skupaj z redkvico. To je tudi kumaram, no, bomo obtrgovala za listke, da se ne bojo v mesecu julija preveč izrodile, ampak tako si podaljšamo sezono te ene rastline. Na tej gredi, to bi rad povedal, no, da je bila kar slaba sezona kapusnic, brokoli, cvetača, nismo imela sreče, zelje, kolerabice sta še kar nekako dala pridelke. Precej problemov nam je delal bramor in tudi ta rešitev zdaj teh novih dvignjenih gred z mrežo spodaj zaščiti predvsem rastline pred bramori in pa tudi krtom, ki je prišel letos na najin vrt in potencialno tudi pred voluharjem, no, če bi slučajno zašel v to površino. Zdaj imamo tu že drugo setev noter, so sadike pese, repe, kolerabe, komarčka. V zgornjem delu je pa posejan korenček, ki bo v bistvu služil za spravilo. Na levi strani je čebula, ki je namenjena za spravilo in zgornji del smo v bistvu vzgojila iz čebulčka, klasično, se je zelo lepo prijela. Tale spodnji del, tale en kvadrat pa je bil iz sadik čebulic, ki smo jih vzgojila iz semen. In nismo imela tako dobre sreče, ker se ni rastlina, sadika dobro korenilna, tako da smo zdaj dosadila malenkost solate zraven, da zapolnimo tole površino, to vrzel. Naslednja greda je zelo pestra, tu je zelena, listnata, gomoljna, blitva, nekaj peteršilja, solate.
Čisto na vrhu pa tudi grah, to je bolj nizka sorta in grah je v bistvu prvi, ki bo zapustil to gredo, sledijo pa sadike zelja. Pozabila si še na por, tole je poletni por, ki ga lepo počasi reževa in ga imamo vedno na voljo čez poletje. Česen je res odličen letos, nobenih težav, zdaj že začne v bistvu v stroki zoreti, kar se bo poznalo tudi na sušenju listov in stebla. Ko česen pobereva, potem na tej gredi sledi brstični ohrovt. To je greda paradižnika, v bistvu taka, kot smo jo že videli tam zgoraj. Spodaj sladki krompir raste zato, ker se s paradižnikom zelo dobro dopolnjuje. Prekrije celotno površino spodaj, deluje kot neka zelena zastirka, mi pa izkoristimo še to, da paradižnik raste tu v višino. In na zgornji strani je pa fižol na tej gredi in malenko še čebule, ki jo sproti trgamo in porabljamo kot mlado. Fižolom nisva ravno zadovoljna, ker je kar utrpel škodo, kar se tiče toče. Tudi tale buča zraven, ki bi se naj plazila po površini pod fižolom, je ravno zadela tista toča in je odlamala vrh. Tako da sezona je še kar dolga, tako da bo dovolj časa, da se fižol povzpne. Tudi koruza tule bo zelo lepo naredila in da nam ne bo treba hoditi rebutati na sosedove njive, bomo imela svojo. Ta greda je zelo zanimiva, predvsem če opazujemo z gredo paradižnika zadaj. Enaka sorta paradižnika posejana enak dan v obe gredi, ampak ti paradižniki so veliko manjši. Ne ukorenjeni so tako dobro oziroma niti ne vemo, kaj je bil problem. Je pa res, da te gredice nismo in tudi ne bova spremenila v dvigeno gredo, ker bo na tem mestu in na naslednji gredi, kjer je zdaj nizek fižol, jeseni stal rastlinjak. In ta rastlinjak bo velikosti 3 metre na 7 metrov in bomo končno imela eno površino za vzgojo sadik in pa tudi za vzgojo bolj zgodnega paradižnika. Tudi šparglji z jagodami zelo lepo rastejo. Vmes na špargljevi gredi je bilo še mičken prostora, pa smo sadike paprik in peteršilja dala kar vmes, da se izkoristi še ta prostor in je bilo sadik preveč in kar lepo rastejo. Zelišča tudi čist fino in bujno uspevajo, zdaj jih že sušiva, nabirava, meto, meliso, majaron, timijan, ognjič, pehtran, tudi olivna zel je tu in vse lepo že daje lep pridelek. Meni je najboljši peteršilj na tej gredi, ker je res ful dober uporabljen v kulinariki. Za nama so pa testne gredice, tukaj probavamo različne priprave tal in zaenkrat kar lepo uspeva, v smislu tukaj na gredi, kjer je rdeča pesa pa koromač. Z rdečo peso, s kaljivostjo nismo bila čisto najbolj zadovoljna, ampak ta greda, ki je pa pripravljena lansko jesen čisto na novo, zelo lepo deluje, brez prekopavanja, pripravljena s kompostno zastirko. In zadaj, kjer smo imela rž, pa v bistvu pripravljena gibanica, zdaj raste paprika in opazujemo, kako se bo obnašala tekom celotne sezone. Pa še ena vrsta pora. Spet sadik je bilo preveč, pa smo jih izkoristila. Ja. Še pa dvignjena greda, tista čista prva, ki smo jo imela, smo pa pobrala ves krompir že dol, ostala je še gor čebula, ki je v 3 fazah. Ena je čebula, ki je šla v cvet, ena je čebula, ki je bila vzgojena iz čebulčka. In tukaj pa nam je uspela tista čebula, ki smo jo vzgojila iz semen in presadila sadike, se je lepo ukorenila in zdaj je že kar lepa rastlina, tako da upamo, da se bo oblikoval kak lep čebulček, da bo mogoče že tudi zaspravili. Po južni strani vrta se razraščajo buče, melone in pa lubenice. Tako veliko smo že govorila o njih, pa v bistvu jih ta toča kar malo zabremzala. Še rabijo, da se bojo fino razrasle tu po tej površini, kjer je bila prej rž. In rž spodaj pod to folijo zelo lepo se razkraja, tudi korenine v tleh se lepo razkrajajo in na nek način povečujemo s tem rodovitnost, ker jeseni bo na tej površini 6 novih dvignjenih gred. In pa tudi en del se bo raztegnil tisti rastlinjak, ki sem ga omenil že prej in se ga že tako lepo veselimo. Tako da
vrt se kar in kar povečuje. Veliko sprememb se bo vnašalo na vrt, videli smo, kako je stanje zdaj v mesecu juniju, kako pa kaj detaljno postopamo pri posameznih rastlinah in pa kakšne rešitve uporabljamo, bomo pa v naslednjih videih bolj točno še opredelila. Tako, sledite, delite, komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju. In potem ošit pozabila, kaj je tle. Jaz vem, Ok, sorry. zimski por pa brstični ohrat. Zdaj, če lahko pravimo kletvice, meni je bilo to zelo simpatično. Meni tudi. V glavnem, se to je to, kar smo hoteli povedati. Na paradižnik, sorry. Joj. Pardon, ok, gremo naprej.